Zdi se mi, da je to primeren trenutek, da razmislimo o ljubezni. Kot človeška bitja lahko izkusimo trenutek, ki je podoben trenutku opolnomočenja, kakršnega je doživel Tomaž. Ko je trenutek osvobojen določil, nobene logične povezave z dejstvi in podatki. Gre za dejanje, ki v sebi nosi enako moč, kot Tomaževo priznanje, da veruje. Govorimo o radikalnem dejanju, ko izrečeš besedi ljubim te.